Vsako leto se v bistvu zgodi en lep dogodek, včasih nas malo bolj postreže vreme s soncem, včasih nas malo upomni, da je pač narava dokaj včasih kruta in leto se je pokazala v večjih obrazih, je in sonce svetu in dež je padel, tako da ampak vse, vedno se pa tako zgodi, da na konc zmaga dobra volja in vztrajnost in mislim, da so bili tudi danes vsi zadovoljni s to tekmo. Zato, ker je zelo dobra organizacija, zato, ker ljudje, ki tole ustvarjajo, delajo to srcem, najprej organizirajo, potem pa grejo na progo, ne, in vejo, kaj je treba. Pa zaradi tega tule, ne, zaradi jezera. Gre za najlepšo tekmo v Sloveniji, kar se tiče triatlona. To je definitivno res. Odlična udeležba, krasen prostor. Predvsem pa se mi zdi, no, odlična udeležba, množična. Ne? Torej, ne gre za nek triatlon, kjer bi prišli sami profesionalci, ne? Ampak je veliko nas običajnih rekreativcev. Leto so bili udeleženci iz 21 držav, kar me je zelo presenetilo, celo iz Avstralije, Nove Zelandije. In tkejo se taki vezi in širi se pa ime Bleda in triatlon na Bled po svetu in ljudje s širom sveta prihajajo na Bled.